Vrle žene in nekaj pripomb k ateistični emancipaciji žensk. Grozljivi atentat na ameriškega aktivista Charlieja Kirka in govor njegove žene v luči poskusov uničenja zahodne civilizacije z vso njeno kulturo. Kljub temu, da je namen tega članka osvetliti nekatere vzroke za vse hitrejše razpadanje zahodne civilizacije v kulture, v nedoločljivo mešanico številnih kultur, največkrat utemeljenih v različnih verah, bi rada opozorila, kako malo žensk je bistveno udeleženih v ohranjanju zahodne kulturne tradicije, predvsem v Evropi in v Severni Ameriki. Zlasti na tem področju kulturnega delovanja, pri ohranjanju in nadaljevanju razcveta zahodne kulture s temelji krščanske tradicije, se stanje zadnjih nekaj desetletij močno poslabšuje. Če je mogoče reči, da leve politike v posameznih državnih in v mednarodnih političnih telesih kar pokajo po šivih zaradi močnega aktivističnega delovanja marksističnih aktivistk, pa v desnih politikah še vedno prevladujejo moški. Kar iz osebnih izkušenj naj povem, da so se mi, kadar sem v zadnjih 5 desetletjih kdaj pohvalila ženske v sodobni, bolj konzervativni zahodni politiki, nekateri moški iz mojega ožjega ali širšega okolja, tako dragi bližnji kot prijatelji, sodelavci in dobri znanci, zelo pogosto samo prizanesljivo nasmihali. Večinoma pa so bili tudi mnenja, da bo konzervativnih političark vse manj, ker so politično angažirane skoraj samo komunistične oziroma marksistične feministke. Na desnici pa da so, že po Svetem pismu, najbolj cenjene bele žene. Seveda nimam ničesar proti krščanskim vrlinam, prav nasprotno. Vem pa, da niti ena sama od teh vrlin ne nasprotujejo ženski enakopravnosti z moškimi. Jaz namreč tega ne sprejemam, kakor tudi narava ne. Takšen pomen so jim pripisali predvsem ateisti in ateistke. Verjetno zaradi tega, ker bi po Svetem pismu morala žena ubogati moža. Ampak, ali gre pri ženski za ubogljivost, kadar svojega ljubečega moža obožuje in si prizadeva, da bi ga v to tudi čim bolj prepričala? Kadar pa se pri njem kakorkoli pojavi kaj takšnega, s čimer se nikakor ne more strinjati, krščanska vrla žena, kar je sinonim predvsem za ljubečo ženo, to možu tudi odkrito prizna, da bi se skupaj pogovorila. Katera žena, ki resnično ljubi svojega moža, ni srečna, kadar se mu lahko povsem podredi, ker ve, da jo tudi on ljubi. Seveda niso vse ljubezni večne, ampak ne zaradi ženine ljubezni do moža. Še bolj pa je res, da sama emancipacija ni nikakršna garancija za ljubezensko srečo. Sreča in nesreča v ljubezni se požvižgata na feminizem in na vero. Oboje je resnično aktualno, žal, šele po koncu ljubezni, še zlasti ob ločitvi ali razvezi. Takrat, ko se je potrebno odločiti, kako bo z otroki in z delitvijo premoženja. Dokler pa zakonska ljubezen gori, sta mož in žena povsem enakopravna, drug drugemu vsestransko močno naklonjena.
Problem z enakopravnostjo je tako bistveno povezan z zakoni, v katerih ni medsebojne ljubezni. Seveda so bile družbene razmere v preteklosti do žensk krute. Razumljivo, družba nikoli ne ljubi svojih članov, izkoriščati jih hoče, čim bolj. Ampak to se ne dogaja zato, ker bi ravnala v skladu z verskimi ali krščanskimi vrlinami. Prav obratno, samo če jih ne spoštuje, neizbežno povzroča ženskam in moškim hude krivice. Berilo iz knjige Pregovorov pravi: vrlo ženo, kdo jo najde? Njena cena visoko presega bisere. Zaupaj ji srce njenega moža in dobička mu ne zmanjka. Ona mu izkazuje dobro in ničesar hudega vse dni svojega življenja. Skrbi za volno in lan in veselo dela s svojimi rokami. Svoje roke steguje po preslici, njeni prsti prijemljajo vreteno. Svojo dlan odpira ubogemu in potrebnemu podaja roke. Varljiva je ljubkost in minljiva je lepota. Žena, ki se boji Gospoda, ta je hvale vredna. Dajte ji uživati sad njenih rok in naj jo hvalijo pri vratih njena dela. Spoštovani gospod Dominik, da, verjamem vam, vi niste fanatičen krščanski vernik, ste pa prepričani kristjan. Sama pa verjamem v neko višjo zakonitost, potem pa od primera do primera lovim ravnotežje. Morda ste že sami ugotovili, da je tudi v mojem zadnjem, nedokončanem članku opazno, da takrat, ko gre za intimno srečo ali za ljubezen, ne verjamem, da je konec sreče, katastrofo, sploh mogoče kakorkoli preprečiti. Sem pač fatalistka, menda pod vplivom grške antike. Verjamem, da ne nehamo nekoga ljubiti zaradi njegovih napak, tako kot ga nismo niti vzljubili zaradi njegovih vrlin. V ljubezni gre za usodo. Tako kot gre za usodo v grški tragediji. Pošten in pameten Ojdip ubije očeta, se poroči z materjo in tako naprej, pa je edini pravilno odgovoril na Sfingino uganko. Prav zato sem v obeh svojih malo bolj ljubezenskih zbirkah pesmi Tretja ženska in Tretji moški izbrala samo grške glavne ženske in moške osebe. Emancipacija je torej družbenega pomena, intimno pa sta smrt in ljubezen elementarna pojava. Bolj malo je v samem pojavljanju obeh povezanega z družbenim napredkom, tudi z emancipacijo. Sama, kar zadeva ljubezen, ne verjamem, da zakon lahko uniči nezvestoba. Ta lahko uniči samo že propadel zakon. Ne verjamem, da kdo, razen pod vplivom mamil oziroma alkohola, lahko prevara nekoga, ki ga ljubi, on pa njega. Saj to bi bilo mučenje samega sebe. Zakonske zveze kot ustanove dosmrtne ljubezni pa ne priznavam. Družina pa je nujnost, to pa je res. Disciplinirati se moramo, svoja neprimerna čustva pa zatajiti ali pa jih skriti, še posebno, če gre za zunajzakonsko zvezo. Ločitev, dokler otroci ne dorastejo, bi prepovedala, razen v primerih, v katerih bi vladalo nasilje. Otroku je prav vseeno, ali sta starša v ljubezni stična, ali pa sta samo skrbna in ljubeča, oče in mama.
Otrok potrebuje okoli sebe toplo družinsko vzdušje. Vsaj sama sem bila takšna. Grozno sem trpela, ker so rekli, da se bosta ata in mama ločila. Mene pa naj bi vzel moj biološki oče na kmetiji. Groza, v popolnoma novo okolje. Prav nič me ni zanimalo. Ne to, da je imel ata sosedo nezakonskega sina. Ne to, da je bila žena mojega pravega očeta mamina najboljša prijateljica in da sta obe udrihali po mojem pošastno sebičnem očetu. Samo tega, da bom izgubila dom, sem se bala. Pa lep pozdrav, Frančiška Butolo.